dejansko pomeni neka zgodovinska prelomnica. Uspelo nam je dejansko sestaviti enakovredno ekipo deklet in fantov, kar nam do zdaj dejansko ni uspelo. Vedno smo imeli ali fante odlične, pa pol punc dejansko ni bilo, ali obratno. Glede na to, da ne spadamo med največje slovenske klube, oziroma smo nekje po velikosti, nekje v polovici oziroma spodnji polovici in se primerjamo s klubi, ki so dvakrat, trikrat večji od nas, bom rekel, z večjo bazo otrok in talentov in tako naprej, smo dejansko izredno veseli tazga rezultata. Pričakujemo, da bomo na poletnem državnem obdržali mesto, ga zadržali, to je ponavadi najtežje, če nam bo uspeli še kaj više, super, ampak se pravim, smo na realnih tleh, vemo, kakšen je naš domet in dejansko v teh okvirih bomo delovali tudi naprej. Logično, se trudimo za vsako generacijo, da ustvarimo neko razmerje med dekleti in fanti in v bistvu nam je letos to uspelo, ne samo letos, logično, da je to posledica dolgoročnega dela vsaj enih 3-4 let, da sestavaš neko tako ekipo, tako da zaenkrat nam gre odlično, tudi vzpodaj se bojo, bom rekel, obnavljale generacije in bodo tudi še uspešni plavalci prišli, ampak seveda, za ekipne rezultate nam mora res poklopati, predvsem v ribenci, ker ne to, da nimamo take mase otroka. In na katere plavalce je plavalni klub Ribnica še posebej ponosen? Najboljše zdaj v ekipi najmlajših, no, in največ obetajo z dekleti prvo, Olja Radivojevič, bom rekel, je ena res najboljših v generaciji deklet v Sloveniji, pol je tukaj Zara Čirovič, sicer eno leto mlajša, ampak že zdaj konkurira eno leto starejšim, Max Kastigar, bom rekel, še vedno velik potencial, ki jaz mislim, da še lepo kasneje prišel prav do izraza, čeprav je že zdaj blizu najboljših oziroma med najboljšimi. Potem so tukaj še ostali mlajši, ki sicer so bili del te ekipe, vendar smo že uspeli tudi v štafetah in na zadnje pol tudi ekipno prideti blizu, tako da Marta Arko odlično, tudi Mitja Turk, bom rekel, to so vsi, ki so se vršili med 10 najboljših v Sloveniji, ki seveda, ok, niso dobili medalje, ampak so bili blizu, tako da je Miheli člana isto v predvsem daljših disciplinah, tako da eno lepo ogrodje potencialnih, ki bodo tudi kasneje verjetno lahko posegali na najvišja mesta v višjih starostnih kategorijah, upamo, da bojo lahko tudi nadomestili, bom rekel, te naše starejše uspešne plavalce, ki so pa pol tudi na državnem oziroma mednarodnem nivoju priznani oziroma uspešni. K uspehu plavalnega kluba pa veliko pripomorajo tudi starši otrok. Plavalnega kluba zagotovo ne bi bilo brez pomoči staršev. Mi v vodstvu si prizadevamo, da zagotovimo finančna sredstva, da zagotovimo pogoje, da lahko trenerski kader dela nemoteno, da dela strokovno. Glede tega so tudi rezultati zaradi tega tudi dobri, zato smo se v klubu organizirali tako, da zagotavljamo finančna sredstva za delo stroke. Seveda pa starši zdravim pomagajo na naših tekmah, ki jih klub organizira, pomagajo z prevozi otrok na tekme, seveda pa ne smemo pozabiti, da je treba vsakega otroka na trening pripeljati dvakrat ali celo trikrat, tako da je tukaj vloga staršev zelo, zelo pomembna. V klubu imamo trenutno vključenih 268 otrok, od tega je 72 otrok vključenih v tekmovalne selekcije. Imamo prvo, drugo, tretjo in četrto tekmovalno selekcijo, ki se udeležuje tekmovanj in so tudi sedaj letos tekmovali na državnih prvenstvih. V klubu pa delujejo tudi trije profesionalni trenerji, se pravi glavni trener Miha Koren, potem Dolores Arko, Nec Arko in pa Anže Klemenc, ki skrbi za fizično pripravo naših tekmovalcev. Prav pridobitev še dodatne moči pri trenerjih Anžeta Klemenca se je pokazalo kot zelo dobra poteza kluba. Ja, kdor bi še imel interes, da se vključi v delo oziroma v plavalni klub, se lahko ali pride na bazen in se pogovori z trenerjem ali pa preko naše spletne strani plavalnega kluba Ribnica, kjer se tudi lahko prijavi in dobi vse dodatne informacije.